Hokejski klub Triglav Predanovci vas od petka 5. do nedelje 7. septembra vabi v športni center v Predanovce na mednarodni mladinski hokejski festival 6. memorial Saša Fajsa. Na turnirju bo nastopilo kar 37 ekip iz Avstrije, Slovaške, Mađarske, Srbije, Hrvaške, Bolgarije in Slovenije. Turnir se bo v petek pričel ob 13.30, v soboto in nedeljo pa že ob 9. Od petka do nedelje vabljeni na mednarodni mladinski hokejski festival 6. memorial Saša Fajsa pod okriljem Evropske hokejske zveze v športni center v Predanovcih. Ob tej priložnosti se dečki in deklice od 6. leta lahko včlanijo v hokejski klub Triglav Predanovci in prvih 6 mesecev trenirajo za stonj.